Trenutno je na navadnem oddelku hospitaliziranih 24 COVID bolnikov, na oddelku za intenzivno zdravljenje pa 8 kritično bolnih. Pri vseh bolnikih je šlo za bolnike z pridruženimi boleznimi, tako da nedvomno je bil to eden od pomembnejših, če ne rečem, odločilnih dejavnikov za slab izhod. Je pa seveda okužba z SARS-2 virusom tudi naredila svoje, to je samo dodatno poslabšala stanje, že sicer ne tako optimalnega stanja pri kroničnem bolniku. Mislim, da če govorimo o slovenskih razmerah, da ta vikend zanesljivo še ne bo vrha, nekako upamo bolj, da bo dotok novih bolnikov podaljšan, skratka, da ne bo vrh dosežen prehitro, ker samo na ta način bomo nekako zmogli in obvladali situacijo. Prezgodaj trditi, da gre za učinke, sem pa trdno prepričan, da so ti ukrepi koristni in da so bili tudi nujno potrebni.